Spet jaz. Tokrat na kosilo peljem nekdanjega vrhunskega športnika, svetovnega prvaka, zmagovalca svetovnih pokalov, dobitnika olimpijske medalje, človeka, ki je s svojimi športnimi uspehi povezoval Slovence v 90-ih. To sem imel srečo, da sem te klasike zmagal, Kitzbühel, Madonna di Campiglio, pa doma. Moj tokratni game changer je slovenski športnik, ki je še v času svoje aktivne športne kariere odlično razumel pomen osebnega brandinga in je kot prvi Slovenc znal povezati šport in show business. Ljudem je šlo malo v nos, to vem, mnogim, ker sem jaz pač to delal. To je bil hobi, jaz nisem nobenega treninga manjkal zaradi tega. Dame in gospodje, Jure Košir. Žure. Ponovadi začnem s tem, da vsakega vprašam, kako misliš, da sem te jaz predstavil, oziroma še prej, kako bi si želel, da bi te ljudje prepoznavali. V prvi vrsti bi si želel, da se me spomnijo še vedno kot športnika, kot nekoga, ki je pustil neko sled v športni zgodovini Slovenije, na nekoga, ki je prisoten v slovenskem prostoru, tako na nekem poslovnem področju, kot v nekem zabavnem in vsakodnevnem življenju. Jaz sem tvojo predstavitev kot vrhunskega športnika načel, od tega, da si bil svetovni prvak, mladinski sicer, ampak svetovni prvak, pa 3 zmage v svetovnem pokalu, se mi zdi, da tako na premium tekmah. To sem imel srečo, da sem te klasike zmagal, Kitzbühel, Madonna di Campiglio, pa doma. Jaz sem tako ponosen predvsem če pogledam overall kariere, jaz sem nastopil po moje na 380 tekmah, pa sem bil 70krat med 10. Tega sem bil 20krat na stopničkah. Ne morem reči, da sem bil jaz najboljši, sem bil pa drugi in nekajkrat mi je uspel biti celo prvi. Eden je bil najboljši, eden je bil dominanten vedno. Zdaj spet za une malo mlajše moramo reči, to je bil Alberto Tomba, tvoj sodobnik. V Lillehammerju si dobil še olimpijsko medaljo, tega niso prej naštela pri teh uspehih. Olimpijske igre, srečo sem imel, da sem 4krat nastopil na olimpijskih igrah. In poleg te medalje sem imel, bi rekel, še 2 super rezultata. Bil sem enkrat 5, še pa je za zelo malo, pa potem še 8. Tako da imam lepe izkušnje z olimpijskih iger. To je tisti maksimum za športnika, se zdi. Če te nekdo vpraša, kaj je tvoj največji uspeh v športni karieri, bi rekel, da je medalja iz olimpijske igre. Ni to kizi, ni to kizi dobiti, ker je konkurenca huda, naporedko so tekmovanja na 4 leta, nimaš veliko šans. Takrat se svet ustavil na nek način, ogromno medijsko poročanje. Zdi se ti, če si olimpijec, da so res vse oči uprte vate. Kamorkoli prideš konec koncev na svetu, pa če pogovor nanese, pa to poveš, je pri ljudeh kar naredi neko občudovanje. Jaz sem drugače mislil, da pri alpskih smučarjih, recimo, da verjetno ta skupni, svetovni pokal, skupni seštevek, da to največ to je. Glej, bil tudi enkrat 3, pa sploh smukov nisi vozil. V bistvu sem edini Slovenc, ki sem uspel med 3 prideti v skupnem seštevku, kar si štejem tudi zelo za velik uspeh, ampak ne bi pa to postavilo na prvo mesto. Tisto sezono sem sicer probal tudi smuke voziti po super veleslalome sam. Parkrat je bil tak close call, tako da so rekli, rajši mogoče ne bi. Vsej kot mladinec sem imel veliko rajši hitre discipline, in tudi zelo dobro mi šlo in mi na nek način mogoče malo žal, da niso me pol več dal v to. Kdo je bil zate največji smučar vseh časov? Če gledamo vse parametre, tehniko, način vožnje, psihološka priprava, je bil Hermann Maier. Mislim, Stenmark je bil enkratni. Zdaj za Hermana mi pa vseeno prevlada zato, ker je še upal recimo odpeljati smuke s tako agresivnostjo, kot je recimo nekdo drug. Veleslalom. Veleslalom voz. Pa je bil do mene super, tako kot kolega Herman, kakorkoli so za njega govorili, da je mal neugoden tip, ampak je bil zelo v redu dečko. A kdaj pobrskaš kaj o sebi? Tako? Ne, to pa ne delam več. Nikoli komentarjev ne berem, tudi o drugih zadevah, ne. Še jaz vsakeč, kadar nekoga povabim, pa moram malo to raziskati, pa prebrati. Jaz nimam drugega, ker da vse to berem. To je zanimivo, kaj ljudi najbolj zanima, prideš vedno do tega. Recimo, zanima jih tvoja ločitev,
Aha, ok. Pol jih zanima, kako vroča je tvoja nova partnerica. Res? Ja. Tretja stvar, ki je pa tako, ko veliko se raziskuje, ne, pa piše pa različne informacije, za koliko si hišo prodal. To so ene 3 teme, ki ljudem ne dajo miru, ampak Nekako bi pričakoval, da so to teme, ki jih zanimajo. Konec koncev imajo čisto na vse odgovore, če se še malo bolj potrudijo. Ne? Ali lahko sam še eno nesti vprašanje? Seveda, se sem ti rekel, da lahko se vprašaš. A sam napisal članek o Juretu Koširju na Wikipediji? Ne, prisegam na zdravju mojih otrok, pa tudi ni dobro napisan drugače. Mislim, sem si pa štejem v čas, da je nekdo to selo to in me dal na Wikipedijo, pa da lahko mu rečem, ja, poišči me na Wikipediji. Drugače pa tako najboljši source zame o tvoji športni karieri Slavko Jerič. Gledal sem en pogovor z njim, ki si ga imel, ne, ki je bil kar malo presenečen, kako si vedel, to sem bil pa številko 24, tukaj sem bil 8, da si to vso statistiko z glave imel, ne? Ta spomin manj kar dober še, no, in tudi kdaj se spomnim še celo, kako so bile proge postavljene. Ti smo tako dve take ekstra špici, ne, v rezultatih, ki si jih dosegel. Ne. Kaj je bilo v teh 2 sezonah, ki so bili ekstremni uspehi, toliko drugače? Mislim, zakaj so takrat bili uspehi, pa so bili manjši uspehi v enih letih vmes, pa so pa spet bili? Jaz mislim, da sem imel takrat, ko sem se povzpel med najboljše, mogoče malo drugačno tehniko, mogoče bolj moderno tehniko, predvsem za slalom govorim, in sem imel določeno prednost v tem. No. Potem sem pa naredil eno napako, ki si jo štejem kar, mislim, pač, ne neumnost, no, ampak zamenjal sem smučarske čevlje, ne. In sem šel na neke model smučarskih čevljev, ki je bil nepreverjen, no, sem podpisal tudi dolgoročno pogodbo takrat in tisto me je pa zelo vrgel nazaj, no. To je zelo težko razložiti, to je tako, kot bi dal enemu motoristu ene slabe gume gor, no. In rab potem 2 leti, da se nauči s tistim voziti, no. Tako menjava tehnologij se je pojavila, ne, v tvojem športu, tako kot se recimo v Franciji v petku. Meni se je to zgodilo po sezoni, ko sem bil skupno drugi v slalomu na svetu, ne, in potem je v tistem poletju vmes se zgodila ta revolucija, ko so šli eni fantje že na krajše te carving smuči in je šla ena sezona res v maloro. Pa sem pa bil toliko ustrajen, da sem rekel, ne, to moram jaz nekako naštudirati, to se bom, hočem se tudi tega naučiti. A je bila toliko velika sprememba? To je bila ogromna sprememba. To je tako, ali pa recimo tako dal primer, učijo te, ne vem, od malega smučarska tehnika, gibanje dol, hop gor, pa zavoj, pa dol, pa skratka, gor, dol. No, potem se pa moraš naučiti, da ni več gibanja gor dol, ampak da je samo gibanje v stran, samo levo, desno, samo mečeš noge z ene strani na drugo. Skratka, čist kontra, kar so te učili. In da to uspeš preseči, moraš pa narediti tisoče in tisoče ponovitev. Smo celo pomlad drgnili to novo tehniko in res to izgledalo od jutra do večera praktično. Na motorne sani in to smo delali po 1000 urad na dan, ne, recimo med 800 pa 1000 urad na dan. In sem vesel, da sem se tega lotil, ker sem usvojil to tehniko, sem prepričan o tem in tudi še uspel sem se enkrat med 3 potem uvrstiti v svetovnem pokalu. Ti si takrat začel že malo glasbeno kariero, ne? Ali pa si začel stopati v svet show biznisa. A je imel to vpliv, da je bil fokus malo še drugje? Mislim, jaz nikoli ne morem reči, da sem vstopil v svet. To smo mi delali bolj za zabavo. Zdaj, ljudem je šlo malo v nos, ne, to vem, mnogim, ker sem jaz pač to delal. To je bil hobi, jaz nisem nobenega treninga manjkal zaradi tega, nobene tekme. No, ampak to je bil nek tak tvoj začetek v smeri show biznisa. Čist nenačrtovano. Ne. V bistvu se je rodil po ideji Igorja Jeberganta. Ne. In je videl, da midva z Matejem ogromen te muzike poslušava. Midva sva dobivala od Američanov plošče, najprej vinilke, potem CD-je. Pa sva midva rekla, se midva tudi malo piševa besedila, pa to. Pa smo napisali ta včasih smučen hit. Ne. In to je... A je to Tracy Chapman? Ja. To je sample od Tracy Chapman, Fast Car. Zanimivo je, da še zmeraj, da je 30 let od tega, skoraj. In jaz še zmeraj srečam folk, pa mi začne na ulici. Včasih smučen hit, včasih pa počasih, ker se mi toliko smešen zdi. Jaz sem šel spomnil s neki s Kreslinom tudi delal, a nisi? Kreslina smo povabili pri zadnji plati, ki jo tudi smatram kot najboljšo. No. In smo ga poklicali, Vlado, mi bi naredili
priredbo, tam bo vmes eni deli repa, a boš prišel refren za 5. Ja, seveda, kdaj pridem? In je priletel v studio s klobukom in je od prve odpel to. Drugač sem nek zbrskal, ali pa imam to v spominu, da si tudi neke šove vodil. To mi je zelo fajn delati. Kamera na nek način se... Te ima rada, ne? Mislim, ne vem, če me ima rada, sam navadaš se jo, ne. Tako, jaz se spomnim, ko sem prvič imel intervju za televizijo, po tekmi sem imel večjo tremo, da ta intervju kot pa sam nastopom, ne. In potem pa 100-krat to naredil, je pa že veliko lažje, tako da se navadaš. Zdi se mi, da imaš ekstremno dober javen nastop in tudi kako govoriš, ne? A si to šolal, recimo? Moja mama je pač slavist, ne, in me je dosti pri tem bila načrtna. Kar dosti me je usmerjala v to branje, pa pisanje, pa te stvari, ker še ni bilo računalnikov pa telefonov, ne, ker smo imeli mi res kar nekaj časa tudi na potovanjih, ko smo okrog hodili. Sem imel knjig s sabo ogromen in sem res veliko prebral. To je bil moj tudi hobi, no, da sem veliko bral. In to še bereš? Še berem, ampak manj kot prej. Še rad bereš, eno knjigo sem napisal, danes sem jo dobil iz tiskarne. Jadranske, gurmanske, to bi oboje super. Super, najlepše hvala. Druga stvar, ki preko, da mi pa veliko pomagala, je pa ta, da sem jaz kot zelo mlad podpisal za tujo marketinško agencijo športno AMG, ki je bila v tistem času največja na svetu. In v resnici so pol oni tebe držali in pol tudi malo oblikovali, ko bi bilo fajn. Oni ti povejo, ja, ti dajo nasvete, kako kaj delati, kako gor dol. Konec koncev sem tam spoznal pol mojega kasnejšega menedžerja, s katerim sva šla pa potem na svoje. In ko sem končeval svojo kariero, sem nekako vedel, da želim nekako v to smeriti. Se pravi, športni marketing in sva midva pol tudi skupaj začela na tem področju delati. Takoj, ko sem jaz nehal. No, A pa tudi tako, da ti da zastopate druge športnike? Ja, tudi to, med drugim. Kaj pa je vse športni marketing po tvoje? Športni marketing je kot prvo oblikovanje nekega brenda, ki ga sam športnik postavlja. Se pravi, oblikovanje tega, s kom boš sodeloval, kateri bojo partnerji, pokrovitelji in tako dalje. Potem tudi pogajanje za opremo, katero športnik uporablja. Zdaj v zadnjem času to tudi pomeni oblikovanje profilov na socialnih omrežjih. Si predstavljam, da bi lahko bil nek moment v tvoji športni karieri, ko si rekel, izklevan vidim nek biznis. Ne. Te presekali, to bi to bilo. Ne, kot športnik ne razmišljaš tako, ne. Takrat si vseeno totalno v tem športnem modu, bojevniškem modu. Saj moraš biti, ne? Ker če nisi, potem si zanič, to je dejstvo. Najboljši uspehi, da si bil pač nacionalni superzvezdnik, so bili takrat v 90-ih. Ti si pa še danes del estrade. Kaj delaš drugače? Sem dosti socialen, se zdi. Pa nimam problema komunicirati z ljudmi, pa nimam problema biti konec koncev tudi na dogodkih, zdaj sicer veliko manj, kot sem bil včasih. Kaj bi danes znal svetovati Juretu Koširju v 90-ih kot športniku? Mogoče bi mu svetoval, da bi pri kakšnih odločitvah se mogel malo bolj umiriti, pa jih sprejeti. Svetoval bi mu, da bi drugače treniral, ne več treniral sem ogromen, ampak bolj pametno treniral. In tudi bolj bi se usmeril, če bi še enkrat delal bolj individualno strokovnjaki. Kaj bi pa danes svetoval lahko Juretu Koširju poslovnežu? To, da se res lotevati takih stvari, ki mi bojo nudile eno zadovoljstvo. To mi je najpomembnejše, da ni neke prisile, da ni nekega trpljenja. Kaj bi rekel Jure Košir, da je njegova asociacija za vrhunski produkt? Zmagovalni športnik, recimo. Zmagovalec, nek. Kaj pa bi rekel, da je asociacija ti na vrhunski marketing? Red Bull, recimo. Kaj pa asociacija na zadovoljno stranko? Ponovno srečanje. Tvoj dream business. Senior igralec golfa, profesionalni, pa da bi mu dobro šlo. Vsi bi, da mu dobro. Ja. Super. Jure, za konec sem te pozabil kaj vprašati, ki bi se sam ali pa bi rad odgovoril, ali pa če imaš kakšno misel, ki bi jo delil za tele moje poslušalce. Da zelo dobro se pripravil, zelo zanimiv. Veš, sem imel ogromen spraševalcev, kakšni se niso tako dobro pripravili, kot se sti. Sem amater, naturščik. Ne, zelo v redu, lahko tudi delaš kot žurnalist. Hvala ti. Hvala tebi.